Mene, če bi recimo vprašala 4 leta nazaj, bi rekla, ja, imam material za drugo pesniško zbirko, ne. Mm-hmm. Ampak zdaj, ko je pa vse so te pesmi še malo dozorele, pa kakšne nove prišle, se mi pa zdi res to ravno pravo obdobje, ker se je sploh v njem zgodila moja do zdaj največja tako notranja rast in ja, niti dneva ne bi spremenila, mislim, super mi je, da je točno na današnji dan izid, mislim, da res vse z namenom. Pa, ja, jaz se tega tudi, mislim, podpišem, no, podpišem, bi rekla. Ljubavi, ne, smo se že pogovarjali, že prejšnji teden, da je... Se bom razbila, se prevečujem. Ne, noč ne boš razbila, to samo pomeni, da lepo vdihnemo in smo tukaj, smo v času in trenutku, ki je pač iz take snovi kot sanje in tako kot sem rekla. Jaz bi tako, ne, rekla, da je pravzaprav, da če se še navezam nazaj na to zbirko poezije in bova potem povezali pa z novo pesniško zbirko, da je v tem prvencu priznani slovenski pesnik, akademik tudi, Borisa Novak, ne, z katerega si nekoč rekla, da je obžalko preveril, da je tvoj v bistvu eden od pesniških vzornikov. On je napisal takole. Njene, torej Zaline, pesmi izžarevajo čustva, ki po eni strani rastejo iz radostnega odkrivanja drugega, po drugi strani pa iz bolečine te razlike. Mestoma mejijo na sentiment, ki pa ga k sreči blokira očrljiv smisel za humor, s katerim mlada pesnica o svobojajočem smehu izpostavlja tudi samo sebe. Ne, to so te, mislim, ni kar tako, če pač pesnik takega kova, kot je Borisa Novak, to zapiše o poeziji. In tu mislim, da ostaja ta fina kombinacija v bistvu čustvenosti, sentimenta, ki pa ga potem, takrat, ko mogoče, ne vem, bi pa lahko pomislili, o, morda pa, kaj pa, če bo pač to, tega že preveč, ne, da preveč zaplavamo v to, v bistvu nastavi to, recimo, rešilno oziroma varovalno mrežo, ta smisel za humor, ki je, se mi zdi tako, no, pač ena taka tvoja prepoznavna poteza in tudi prepoznavna poteza potem poezije, hkrati, ne, se pa pač temu pridružuje še tema iskanja, bi rekla, zdaj pa v tej novi pesniški zbirki ljubavi, iskanje, ne. In nekako je to upeto v to trodelno dramaturško zgradbo, no. Zdaj bom mogoče pač besedo o tem, kako se pravzaprav ta trodelna zgradba knjige, ne, vsebine, kako je pač prišlo do tega, kako si to zasnovala? Ja, v bistvu, ko sem šla prvič brat pesmi za nazaj, pesmi, ki so nastale po zbirki poezije, sem videla, da mi pripovedujejo zgodbo, da je v bistvu prvi del, prva recimo tretjina pesmi še v tem podobnem vibu, kakor iz zbirke poezije, kjer sem ustrajno iskala ljubezen zunaj sebe, pogosto na napačnih mestih in sem se velikrat tudi, ne vem, recimo, če dam konkreten primer, zalubila v nekoga, zaradi tega, ker sem si toliko želela občutiti neko ljubezen, da sem bila tako, okej, se bom pa zdaj v njemu iskala ljubezen in pač ta neka najstniška naivnost je bila še v prvi tretjini, v drugi sem pa videla, da se je zgodil en moment, ko sem se odločila, da ne bom več prostovoljno dajala svoje moči ljudem, ki prostovoljno zavračajo obstoj svoje moči. In sem bila tako, jaz bom sijala zase in sem sama sebi dovolj in sem res to dojela v bistvu tako, ne vem, kako bi rekla, z celim mojim bitom in sem to začela dejansko vibrirati in potem zatem je začela v moje življenje prav dret ljubezen in med drugim tudi je prišla v obliki moškega, ki je zdaj pač moj življenjski sopotnik že 7 let, pa verjamem, da tudi še veliko življenj bo. Pa
pa mogoče je že tudi bil, ne? Ja. Mogoče, če mogoče. Podvomam. Mislim, da smo se prvič srečala. A da ste se prvič srečala? Ja. Pa se te stvari, ki se pa prvič zgodijo, se to pa, to ima pa tudi en svoj čar in nekaj. Ja. Ja. No, in se pravi, da ta, ne, ko sem prej rekla, da je trodelna zgradba, se pravi, iščem ljubav, ne, torej iskanje ljubezni, pač pristno v bistvu iz neke notranje potrebe, kot sem jaz razumela. Potem sem ljubav, ne, potem pa ne najdem ljubav, ne, ampak ljubav me najde, ne, točno, če sem prav povedala. Ja, iščem ljubav, sem ljubav, ljubav me najde, to so trije sklopi moje rasti oziroma tudi konkretno pesniške zbirke ljubavi. Pa krasno. Ampak ni v bistvu samo ena ljubav, ampak je naslov, ne? Mislim, to, meni je bil ta naslov, neko takole pač uredniki dobivamo cele gore pošte in predlogov, ne, za objavljanje knjig in potem to pač dajemo na neko sito, se odločamo, tehtamo. Jaz moram reči, da mi je bil tukaj in potem tudi širši uredniški ekipi san, je bil tukaj en privlačen magnet, ravno ta naslov. A res? Ja, mislim, res pač magnet, tako, neki zasije pač iz tega ljubavi, ne. Ampak zdaj smo rekli pač, da je pa množinska oblika naslova, ne. Ja. Sprav jih je več teh ljubavi. Ja, a veš, ko si me prej vprašala za teh 7 let, pa sem rekla, da bi tudi po 3 letih rekla, da sem recimo pripravljena za izdajo druge, vem, da ne radi uporabljate besedo izdaja, kaj bi lahko uporabljala namesto tega? Izid, ne vem, da. Na izid druge? Ja, na izid. Hvala. Ampak takrat sem razmišljala, da bi se imenovala Frka, kar je bil tako nek delovni naslov, ki je v bistvu res nadaljevanje, Frka, ki je še zmeri nadaljevanje tega prvega sklopa, kjer sem pač iskala ljubezen zunaj sebe. Ne? Potem pa se je nekako tako čist organsko zgodil, sem po moje kar tako sam skanalizirala ta naslov direkt, ker v bistvu, zakaj sem se dejansko odločila, da obdržim ta naslov, je pa, ker ima 3 pomene. En je vokativ besede ljubav, ko nekoga pokličeš, je tako, ej, ljubavi, ne? Ali pa množina besede ljubav, ker jih je več, ker so povsod, in pa komu ali čemu ljubavi, ker je njej namenjena. A ja, vse to, v bistvu se pravi, pač res prav plastenje, res neka mnogoplastnost pač že v naslovu. Jaz imam rada tako, rada na preprost način povem čim več, tako ne rada kompliciram tudi pri poeziji, pri dajanju naslovov, tako. Se mi zdi, da je fajn ve tudi kanček samoironije, pa se ne jemati preveč resno. Ne, pa se to imaš, potem se bova vrnila k tej istočnici samoironija, ki je tako osvežujoče in tako dobrodošlo, ampak ta ne, ljubavi, jaz sem vsaj še hotela to množinsko obliko izpostaviti tudi v tem smislu, da v pesniški zbirki odkrivamo tako, ne, da so tudi pesmi v bistvu, da kličejo in se povezujejo z ljudmi v tvojem življenju, se pravi, ne, v smislu odnosov, da je teh ljubezni več, ne, je ljubezen pač do tvojega, do tvoje, ne, smo rekli, ne ta boljša polovica, ampak do nekega celota. Boljša celota, ja, do tega dopolnjujočega pola, ne, če smo pri magnetizmu polov, ne, potem je pa tukaj tudi recimo ljubezen do sestre, imaš eno, mene se je dotaknila recimo ta pesem, ne, ki jo posvetiš svoji sestri Eli, ne, v tem smislu, kako bo ona vedno del tebe, ne glede na to, kaj pride. Tako, ona je tudi moja sorodna duša, res. Ja, potem ljubezen do narave, ne, kako pa čutiš v bistvu naravo, ki tudi posvečaš oziroma se pojavlja v tvoji poeziji. Kako čutim naravno, tako kot Boga, kot vse, kot del sebe in kot da sem jaz del nje. Mislim, ker to je vse, kar imam, kar imamo, to je moj dom.
Ne, se mi zdi, recimo, ko imaš, imaš pa tudi, namreč Zala, ne, da povem, je v bistvu že pri rosnih 17-ih, a sem prav, ali še prej? Kaj pa? Pri 17-ih si šla že v, v New York, tako da si imela... Pri 18-ih. Pri 18-ih, no. Pri 17-ih sem šla za 3 mesece, pri 18-ih pa za dlje, za, za 3, skor 4 leta. Za, za, za celo leto, ker si, oziroma za, za celo to obdobje, ker si se pač tam šolala igralsko, ne? Ja, tako je. Se pravi, pač po drugi strani je bila ta izkušnja, ne, velemesta, ki jo tudi, ne, ubeseduješ pač prav v, v tej poeziji, mislim, nek tak protipol tej naravi, ne. Zdaj ne vem, a te mogoče, kaj te bolj polni, kaj te mogoče izprazni tudi, kaj potem potrebuješ za kontrapunkt, a veš, beseda o tem se mi zdi, ker, ker je zanimivo to spremljati skozi tvojo poezijo. Ja, pravijo, da New York ni prostor, ampak je čas v tvojem življenju. In ko to izkusiš, res razumeš ta citat. Jaz sem ga takrat res potrebovala, res sem se hotla, kot je Jezus rekel, zgubiti, da bi se lahko najdla. In, super. Ja, jaz sem fan Jezusa res. In, in se mi je to res spontano zgodilo. Takrat pa nisem vedela, sam ful močen impuls sem dobila, jaz moram iti v New York. Jaz pač moram tam študirati in potem se je res tako vse nekako poklopilo, da sem res dejansko lahko šla. A ne? Kar mi je bil nekak znak, da mi je res namenjeno. In sem tam živela, ne vem, 3,5 leta. In v bistvu sem to res, res, ko pogledam za nazaj, to, to me je naredil, da sem se v bistvu znala zboriti zase. Nekako sem tudi ugotovila, kdo jaz sem, ko sem stran od tega, kar mi je poznano. Sicer pa, če bi me zdaj vprašala, New York vidim kakor nekje, kjer rada ustvarjam in rada delam in kot pač potencial. Ne, ne to, kakor ne bi živela tam sam zato, da živim tam, rada pa ustvarjam tam in delam vloge in sem v gledališču in tako. To, to mi predstavlja New York. Kot pač posel v smislu igralka, scenaristka, ne pa kot pač, nisem toliko zaljubljena v mesto, da bi, da bi pač tam živela. Tam. Da bi ti bil nek delovanski prostor. Ja. Ne, se to je zanimivo, recimo lahko takoj povlečemo, ne, iz te neke skrinje zakladnice, ne, te, te svetovne literature, recimo, ne, pesnica, tudi Silvija Plet, ne, tudi imela v, v svojem romanu Stekleni zvon, opisuje to izkušnjo, ne, New Yorka, ne, njo je to v bistvu zelo izčrpalo, pravzaprav, ne. Ko se vse izčrpa. Ja, ko, je bil pač nek, mislim sicer zelo najprej ta navdušeni moment, ne, stika z mestom, ona je tam dobila recimo neko mesto pri, pri reviji, Mademoiselle je to v, v romanu, ne, ampak jo potem pač ta velemestna izkušnja, ja, pač prav, prav psihično jo nekako izprazni, ne, potem celo piše svoji mami, ne, na, na mojem, na, na vlaku, ne, z naslednjim vlakom, ko bo prišla domov in na tem vlaku bo v bistvu moja krsta, ne. Se pravi zelo, ampak potem seveda odlično pač opisana ta, ta izkušnja v tem romanu, ne, potem po drugi strani Federico Garcia Lorca, ne, recimo on je šel iz rodne Andalusije, potem v New York, ne, in mu je bilo to nek pač kapitalizem, materializem ga zelo podre njegovo pesniško dušo, ne, on potem se sicer v, v tem getu črnskem se potem identificira s to usodo, ne, črnca tam, mislim, skratka New York res kot ten talilni lonec mogoče, ne, in, ampak gotovo svetoljanska izkušnja, ne. Definitivno, tudi velik prijateljev mam mi je dal New York, konc koncev tudi izvrstno popotnico za življenje v smislu moje kariere, ker sem hodila na res izvrstno šolo, tudi zdaj imam pač agenta v Ameriki, sicer v LA-ju, še zmeraj obiskujem New York, ampak tukaj sem rekla kot priložnost za, za delo, ne.
No, se si tudi rekla, ne, da ti v bistvu mesto, da se v nekem intervjuju se spomnim, da, da si rekla, da to mesto ti zelo hitro zmanifestira recimo stvari. Ne? Ja, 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 hitro se odvijajo stvari, ker tako jaz pravim, da je New York, da bi bilo tako več dimenzij naenkrat, ne znam čist dobro razložiti, ampak to je prav tako, sediš v parku, si nekaj zaželiš in To se zgodi, vsaj mene tako delovalo, recimo, yeah. Sem pomislila, joj, ko bi zdaj, da nekdo prisede, da imam eno fino debato, se bo ravno to zgodilo, bom spoznala, ne vem, mnoga prijatelja, ki se je vsedel zraven mene na klopco, bova razvila debato in tako ful, ne vem, hiter se tako, ful vidiš hiter, kako se zmanifestirajo lahko stvari. No, in potem se pravi, evo ti ta svetovljanska, ne, tvoja plat, v bistvu plat, ki si drzne, ki si upa, ne. Recimo, jaz imam tukaj tako za prvi občutek stika, no, s poezijo, s konkretno poezijo. Recimo, ena pesem, ki mi je tako všeč, pa mogoče tudi ubeseduje ravno to, da si drzneš v življenju in da si v stiku pač sam s sabo in da te ni strah sijat, ne, kot je Zala rekla na začetku, Pavinja. Pa sem te hotela prositi, če bi jo prebrala. Ja. Zdaj že znam na pamet. Pavinja. Nikoli več ne bom zaprla pavjega perja z namenom, da bi me kokoši sprejele. Imeti se rada je altruistično dejanje. Tako, pavjista. Kar spontano plasnil. Ne, res. To pesem, ne, sem pač verjetno te tega nauči tudi New York, taka velemestna izkušnja, pa širši svet, ne, oziroma življenjska izkušnja, v katero si ti vpeta, se mi zdi to zelo dragoceno, zato ker če bi se pač omejevala, ne, bi potem prikrajšala nekak za izkušnjo najprej samo sebe, potem pa tudi tvojo publiko, gledalce, bralce, ne, pravke. In ja, tako da v bistvu je res altruistično dejanje. Ne. Se mi zdi, evo konkretno, kaj me je še naučil New York, znebila sem se te, vsaj do neke mere, te slovenske lažne ponižnosti. Mm-hmm. A veš, ko te nekdo pohvali, pa si tako ne, no sej, ne, pač. In tam sem videla, da to sploh ni naravno, da imamo to priučeno nekako v genih pri nas, da ne vem. Ne, sem videla, da ostali sošolci iz drugih držav večinoma nisem imeli tega, da so bili tako, hvala, ko jih je nekdo pohvalil. Aha, ne? Ja, vidiš. Da je to dost v naših genih, vsaj jaz imam tako občutek. Ne, pa si predstavljam, da je tako mesto, ne, ta vrtinec, ne, v bistvu New Yorka, se to te verjetno pogoltne, pač, ja. Če nimaš neke te zdrave identitete, pravzaprav, ne, zgrajenosti. Tako. Ja. No, ampak ta pesem, ne, ki jo je povedala za Pavinja, ne, mi pa zdi tako fino, zaradi te dvojnosti ravno, ne, ker, evo, ne, če smo zdaj pač mali iz te slovenske perspektive, ne, pa bi pol mogoče nekdo pomislil, ne, okej, vsakdo ima nekaj od tega, ne, če jaz sijem, ne, joj, kaj pa se ta zdaj drzne izreč, ne, ampak Zala, ne, ki je modra, pametna ženska, ne, že v svoji mladosti, ne, potem da pesmi tak duhovit naslov, ne. Pavinja, kjer je pač imate samo ironije, ne vem, a tako, se začuti to, upam, da, mislim, jaz to začutim tako kot, kot bralka, no. Je bilo tako mišljenje, ja, super. Ja, da je ta humorni twist, ne. Sem ful vesela, da to pride ven. No, tako, ja. No, in potem, se pravi, zdaj ta mestna izkušnja, po drugi strani, ne, sem pa že prej dala to istočnico, da pa narava, ne, ti recimo, jaz sem tako začutila, ko sem brala, ne, da so recimo nekatere take zelo izčiščene poante te poezije, ki zvenijo skoraj kot take drobne mantre, tako kar malo zenovsko, recimo, ne, v tisti pesmi, in so povezane z naravo, ne, recimo v tisti pesmi, ko rečeš, morje je lepo, ker mu je vseeno, ne. Ja, mogoče pač beseda, no, vseeno, kaj ti pa
se pravi, New York ali pa mesto ne prinaša neko tako živahno, izpolnjujočo izkušnjo v osebnem in profesionalnem tako. Smislu, da se najdeš, ampak po drugi strani, kaj pa narava? Lahko tudi na to pesem navežeš, tako, kaj ti pa narava daje oziroma v kakšnem smislu to opolnomoči, no, ker se mi zdi, da je nekih zelo lepih pesmi na njo vezanih. V kakšnem smislu me opolnomoči me na vseh levelih v bistvu, pač to je, tja se grem na poven, tja grem po odgovore, v praci grem misli, napisati pesem, To je res moj dom. V New Yorku me je drajbil bolj ta patos, ker sem bila v bistvu tako, ko pogledam za nazaj, kar nekaj časa v tem survival modu. V naravi pa sem res najboljša verzija sebe. In potem napišeš vers, ne, da se ti potem vidi, da si plesala v objemu svojih najljubših barv. Ko se recimo vrneš iz narave, mislim, tak res lep, v bistvu iskren, globok vers, no, tako. Hvala. Kaj pa, seveda, mislim, ker je... A povem to pesmico cela? Lahko, ja pa, mislim, zala zna. Kaj je to super. Spala sem gola, v gost stečem v pižami, megla mi češe razpuščene lase. Operem si misli, napišem si pesem, dišim po svobodi, kje bom jutri, ne vem. Kolena ima mehka, ko hodim po oblakih. Nemirna stopala sredi rosnih sotrav. Dišim si po tebi. Na licih mi piše, da sem plesala v objemu mojih najljubših barv. Fino tak narava to naredi, mislim, tako ima to. Nek super dogovor. Ja, se pravi bosa. Pa ples, ne? Pa pač ta stik z naravo, pa ne vem, kje bom jutri, ne? Ja. Danes sem tukaj, ne vem pa, kje bom jutri. Jaz pa tudi že čutim kanček te ciganskosti mogoče tukaj noter. S tvojimi tako se ti predstavljam potem z razpuščenimi lasmi, nekaj tako zelo svobodna v bistvu duša in če se ne motim, imaš celo kanček te krvi. Ja, in to sem ugotovila šele, ko sem snimala film Dede gre na jug, ko sem se začela pripravljati na njega, pa sem si spuščala, se vedno tako pripravljam na vlogo, da si naredim playlisto, pa napišem si biografijo za ta lik in potem sem velik časa v bistvu preplesala na cigansko, si lahko rečem cigansko. Ja, meni se zdi to tako zelo pristan v bistvu izraz, v tem duhu, no, sploh, ko govorimo o umetnosti. Tako malo me v krt spravlja ta politična korektnost današnja. Ne bomo politično korektni. V glavnem, ja, in sem tako nekako začutila to glasbo v kosteh, prav, ne znam drugače reči, kakor prav res v kosteh in sem plesala po tej glasbi, ker najdla, moje roke so najdla same pot v 16-stinski ritem, ki je drugač ciganski ritem, ja, ne? Ja, ja, in, ja. Tako, in tako se vse naravno zgodilo in potem sem to pripovedovala očjo, pa rekel, pa ljubica moja, pa ti si ciganka, znaš. Pa sem bila tako, kako to misliš, pa rekel, ja, jaz sem četrtino cigan, se pravi, ti si osmino, ne. Prej nisem sploh vedela. Ampak tako kri je to sama začutila, jaz ne vem. To mi je pa res pač ljubo, da smo danes to zvedeli. No, se nisem zastom prej pa omenjala Lorko, ki ima pa pač ciganski romansero in tako, ne, tako da, ja. In potem ti je v bistvu pomagalo pač to gotovo pri vlogi, pač ta vzpostavljanje stika in... Ja. Ja, ker tam igraš, ne, mogoče pa kaj več lahko tudi o tej izkušnji, ker pač ta film, ne, je prišel na filmska platna v bistvu v začetku januarja, tako da je svež, ne. Vinči Vauk Anžlovar je režiser, ne, izbral, prej, ko smo naštevali, kaj vse je zala, ne, mislim, je tudi v bistvu fatalna ženska pri vsej svoji mladosti, ne, recimo za Vinčija si gotovo bila tudi fatalna ženska, da te je izbral za to vlogo. Jaz to sploh nisem gledala tako, jaz sem se Esmo predstavljala kot eno tako ful velik young energije, tako
Močno. Ja. Močno, ja. In potem, ko so prišli naslovi, fatalna ženska, sem bila tako, kjera? Sem najprej mislila, da Ksenija Mišič, mogoče, kaj je res, pa tudi v filmu tako. Res ja. Nisem predstavljala tega Aha. lika tako, ampak zgleda se je zgodil nekaj tudi v to smer. Mogoče pa, če narediš dobro vlogo, se pa tudi ta konotacija v bistvu fatalnosti lahko malo spremeni, pa dobi neke nove konotacije. Kako mogoče, vem, mogoče ne? Si res najbolj lepa takrat, kaj te je vse eno, a veš? Ja, ko ne veš v bistvu za, mislim, ne, da ni pač nekega tega pogleda v ogledalo, vedno teh iskanj, teh odsevov, ne, ampak v bistvu greš iz tega, mislim, to se mi zdi, da ti dobro znaš, pač povezanosti to s kozmosom, ne, ta stik nebo zemlja, da teče skozi tebe, ne, in potem v bistvu nekaj pristnega pride ven, ne. A je to večkrat pr igranju ali pr poeziji se ti zdi? Kaj je mogoče tisto, kar, a veš, kar ti da, gotovo ima vsak od tega svoj plus pa svoj minus, ne? Ja. Kaj je mogoče recimo tisto, okay, da zdaj nagnemo, ko smo na pesniškem, ne, se pravi v pesniškem kontekstu, kaj bi recimo nagnilo to tehnico v prid poezije? Se pravi, kaj ti lahko da pesnenje, kar ti mogoče igralstvo ne more dati? Mogoče, najprej sem hodila, ja. Sem mislila, da bom odgovorila, da enako lahko pri obojem kanaliziram, ampak v bistvu je poezija ful bolj čista, ker igralstvo je pač umazano z show biznisom in je ta čist nek drug svet. Jaz sem v bistvu ena taka kontradikcija na dveh nogah, po eni strani bi se preselila v gost srednji česar in bi pisala poezijo, delala jogo in delala s kombučo. Po drugi strani se pa ukvarjam s filmom, ki je pač res čist kontra temu. Yeah. Tako da probam biti čim bolj čista in svojo res ljubezen sit skozi uloge v tej v bistvu vedno bolj fake industriji. Ampak sem zgleda z namenom si zbrala to pot oziroma je ta pot zbrala mene, da pač probam furati to... Oboje, ja. Da združuješ v bistvu nasprotja v sebi, ne, v neki širini ja. Duše. Ne. Se to smo mi, tako bi rekla, da smo zelo začutili, v bistvu, da ni neke te, ne vem, narejenosti ali pa nekega lažnega, kaj jaz vem, ne, recimo, bliščim beda, recimo. Ne, mislim, to pri tebi v bistvu se zelo naravno nekako prekanalizira v neko čistost in oziroma izčiščenost morda tudi in bi potem rekla, ali pa tako čista duša, no. Najlepša te... hvala, Andreja, ti skozi, ko govoriš, imam jaz kurjo pot, zdaj pa res tako skozi me, z vsako besedo me prav pogodiš v srce, hvala. Mene pa fino sliš, da pogodiš, tako ne, hvala tudi tebi, ne, ker to sem hotla reči, ne, da potem se pa zgodi ta vers, ne, ki je tudi eden od nosilnih verzov ljubavi, ne, daj ga kar ti sama povej. Ta veš, ki je na pletnici. Kopam se v ljubezni, čista sem. Ne, in no, ta vers, ne, ki je spet kot taka mantra, ne, jaz tako bi rekla, mogoče zveni v bistvu zelo preprosto, hvala Bogu, da zveni je. Preprosto, ja, ampak tako se mi zdi, da ko si ga večkrat zavrtiš v mislih, ne, in potrebuješ recimo neko to samo afirmacijo, samo spodbudo, ne, in potem pač, ko preide, ne, izpod pesničnega peresa v pesničinega peresa v bralko, bralca, ne, da v bistvu zasijenje, da je kot ena taka mantra, ki si jo večkrat, kot si jo ponoviš, bolj deluje, v bistvu tako in zlato zasijeno, tako res se mi zdi, da ima eno to, en ta layer, no, eno to plast, ta poezija, ne vem, a si tako tudi, a so to kot neke mantre tudi v bistvu, določeni verziji? Ja, bolj, ko berem, bolj se mi zdi, da so to da so v veliki večini v bistvu mantre te, ki polnijo strani ljubavi, ker v ritem pa v rime nisem toliko sigurna, kakor sem v te afirmacije in v pomen teh poezij v bistvu. Ja, čeprav se mi zdi, da je tudi, ti praviš, da nisi sigurna v ritem, ampak ima, tako spodaj čutiš v bistvu, da teče neka
glasba in se potem besede na to nekako plastijo, nalagajo. Ne, se je povezana ta poezija, ne, kot ste rekli, s plesom, s performansom, yeah. Ne, in vzala mogoče besedo o tem, kaj se bo danes zvečer zgodilo na kresni večer. Uh-huh. Danes, ker je pač danes je rojstni dan ljubavi, a ne? Ja. Sem v bistvu me doletela ta čast, da bom lahko v bistvu nastopila kot povabilo na kres, a je tako, ne? Ja, za mano ja, bo ja, kres. Ja. In bom pač v bistvu skozi poezijo povedala to zgodbo o moji rasti, ki sem jo preomenila od iskanja ljubezni do tega, da me ljubezen potem sama najde ob glasbeni spremljavi. Zraven bo pa plesala po mojem mnenju ena najboljših plesavk na svetu. Jaz rečem, da ona tako na robe obrne dušo skozi ples, ona prav tako dajo ven. Notranost. Ja, ja. Ki je pa tudi drugače moja najboljša prijateljica Ana Vičič, tako da sva skupi ustvarili en tak performans. Ja, pa tudi v bistvu sva imeli kostumografa, če poznaš, mogoče Ponoreli, priznani slovenski dizajner, ja, ki je tudi moj prijatelj, on jo je oblekel, tako da bo res en tak cel paket. Pa super, mislim še, Zala nas v bistvu ves čas preseneča z novimi stvarmi, ki prihajajo in jih potem odkrivamo, da se bodo zgodile danes zvečer. Od 18. naprej, torej od 6. popoldne, bomo mi tukaj na Krasu, na Jasi pri Divaški jami. Se bo začelo to dogajanje in potem ne, Zala pred prižigom Kresa. Hkrati bosta tam nastopila še glasbenik Andrej Hrvatin Nime tu, pevka Alja Petric. Potem se bo zgodilo tako še marsikaj spontanega, verjetno kakšna poezija, prižiganje ognja. Zala bo pa zagotovo danes naša kresnica, pač na ta kresni večer. Hvala. Svetlo sijoča. Jaz sem sam toliko počaščena, da ste me sploh zbrali in da ste se odločili dati mojo ljubavi na svetlo, oziroma jo, da izide. Ja, pa. da ne rečem izdatne. Ne, se nam enako v bistvu gre, teče ta obojesmerni tok, zagotovo ali izmenični tok, kako bi, ne vem, kako bi rekel temu Nikola drugi Tesla. Drugi Newtonov zakon. Ja, wow, no še naravoslovno, naravoslovno znanje. Zdali na strani. Tako, samo še beseda pravzaprav o naslovnici. Ne, sem prej omenila ta vers, kopam se v ljubezni, čista sem. To bo zapisano na naslovnici, ki jo je na zadnji strani platnice z zlatimi črkami, tako kot gre, taki lepi pesniški mantri, pesniškemu verzu. Naslovnico pa oblikovala naša odlična oblikovalka Tajda Pavletič in bo v tej verde, ne, zeleno, ki te ljubim, zeleno, mm-hmm. odtenku, travnatem, potem ta zlato obrobljena Zalina silhueta, taka čutna, ljubavna, zelo lepa. In Zala mogoče še kaj v tem snovanju, tudi te zunanje podobe, pa ne nazadnje o fontu, ne, ki je tudi izbran v zbirki, ker je pomembna komponenta te ljubavi, tudi ta zelo lepa knjiga bo, no, če povem čisto preprosto. Pisava je pisava, s katero se piše scenarije, ker je to pisava, ki jo največkrat berem in pišem in mi je pač res blizu. Sicer pa, kako sva prišli na idejo, kako bo izgledala zbirka, je pa bilo tako, da sem enkrat prišla domov po potovanju, ne vem, ob ene pol treh zjutraj, sem dobila preblisk, kako bi jaz, da izgleda, v kakšni obliki. Naj bi bila in sem se fotografirala in sem tako v bistvu naredila eno tako, kakor srce, hkrati pa referenca na Michelangela, ne. Tako in sem se slikala in sem Tajdi poslala in sem rekla, lahko zdaj ti iz tega narišeš silhueto, ja. In je rekla, kira nora slika, ja, to mora biti na naslovnici.
In potem je ona pač po tej sliki narisala mene. Ne? Ja. In je v bistvu tako in srce in ta Michelangelo, neka ta povezanost, sem ljubezen. Zadaj je pa tako, kot si rekla, ta stavek, kopam se v ljubezni, čista sem. Tako. In še zelena, ne? Zelena je pa zato, ker je prva pesniška zbirka je bila svetlomodra, ker sem se takrat prvič glasno izrazila, grlena čakra, zdaj ta je pa srčna čakra zelena. Hkrati pa tudi narava, a ne? In tudi, ko sva zbirali barvo, sem tajdi po moj, sem išla polna živce. Vsak dan sem mi nekaj slikala, pa sem mi poslala, tako sem odrezala avokado na pol, pa sem bila tako, moj bog, tajda, poglej to, sem mi slikala, pa poslala takšne barve. Pa popoldne sem šla na Šmarno goro, pa sem videla to lepo paleto zelenih listov, a ne? Pa sem mi spet to slikala, pa sem mi poslala tako po moje. Par dni zapredoma sam zelene slike od mene dobivala. Jaz je pač množina ljubavi, ne? Ja. Tako se to poveže. Ne, krasno se pač to povezalo, res. Mi zdaj jaz bom tako rekla, na veselje knjigo dobimo danes. Ne na žalost, da je še ni zdajla, da bi jo pokazali, ampak na veselje, ker bo prav na kresnem večeru naš prijatelj, knjigovez, odličen Damjan Sajovic jo je ravno v bistvu do danes dokončal, da bo lahko pač prav premierno tukaj zasijala na festivalu Sanje, tako da do večera pride, bo na razpolago tudi v spletni knjigarni Sanje in potem v hiši Sanje očitnik. Ena taka lepa knjiga za v poletni kovček. A potem, jaz je tudi, če nisem videla drugač, a potem zvečer jo bomo prav v fizični? Ja, prav v fizični obliki, ja. Kaj pa, a bo jih dovolj, da lahko kdo tudi kup zbirko, ali bo tako en izvod, sam tukaj, da pokažemo? Ne bo samo en izvod. Ok. Damjan, če ne, brez skrbi. Ne, je kar, mislim, da kar večinski del bo v bistvu že danes izdelan. Super. Tako da knjiga bo na razpolago, ko me čaka, da pride seveda v roke bralcev. Tako da, ja. Ljubavi, pač rojstvo danes in rojstni dan. Tako da to bo ostalo zdaj za vse večne čase, kres rojstvo ljubavi na kresni večer. Tako, jaz mislim, da smo naredili en tak panoramski sprehod. A smo še kaj takega pozabili za popotnico v knjigi? Ne, če se bomo pa kaj spomnili, se pa lahko zvečer pogovarjamo. Bomo zvečer, ko bomo torej ob šestih, še enkrat povem, Edvi, pa samo še za konec, rada nekaj prebrala, kaj se mi je usedlo tako v srce, da sem napisala, potem tako en kratek delček in sicer, da pesmi ljubavi živijo na papirju, žarijo sredi visokih poletnih trav in se opolnomočijo skozi pesniško, igralsko, performativno podajanje poezije, skozi pesničnino sončno odprtost v prebujenje. Oh, wow. In Zala, tako hvala ti, da si tako sončna, da si prišla sem v Filmski muzej, ki je meni zadnje tudi tepe in zelo domač prostor. Imaš ti celo tvoj portret tukaj? Imam, na zadnje, ko sem imela tukaj, so rekli, da jih popravljajo neki, pa da ga zdaj trenutno ni, tako da ne vem, če so ga zdaj že vrnili, ampak načeloma je. Ga bo šla danes lahko potem, ko končamo, pogledati, tako da, evo, najljubezen res si. Najljubezen, pa hvala, ker sem lahko malo vaša. Pa veliko si vaša, super.